zdaj res je, da naprimer Fužine so en tak primer oziroma največje blokovsko naselje, kjer je velik procent prebivalcev z migrantskim ozadjem, tako mi označujemo. In to je v bistvu mesto v malem, ne? Oni dobesedno ne rabijo hoditi v Ljubljano, ker imajo vse tam in tam se tudi zelo dobro počutijo. Ne? Zdaj, po vseh teh letih dela, tam se tudi jaz zelo dobro počutim, pa mislim, da bi se marsikdo, ki bi šel drugič pa tretjič tja, ker je zelo prijetno okolje, spominja na eno vaško skupnost, kjer se po 5 uri vsi zbere na igrišču, od mamic do babic, do otrok, dojenčkov, nogometašev, upokojencev, balinarjev, tako da je res izredno prijetno okolje. No? Je pa tudi sami nekako ločujejo mi Čefuri, pa oni Slovenci. Ne? Tako da v glavnem tudi sami reče, da oni Čefuri zase, tako pravilno, se pač združuje zunaj, da Slovenci so pa bolj doma ali pa po raznih dejavnosti izven Fužin. Tako da ta ločnica je nekako opažena in tudi nakazana. Tudi naprimer, ko kakšen pripoveduje o sosedih v blokih, v bloku, pravijo, ja, 2 soseda sta Slovenca, 3 stanovanja so pač priseljenska in tisti si hodijo na kavice vsak dan, s tistimi Slovenci se pa pozdravljajo ali pa tudi to ne. In ta odnos je v bistvu oboje stranski. Ne? Nekaj je strahu, nekaj je mogoče tudi občutka slabe samopodobe, ker ljudje z migrantskim ozadjem čutijo, da niso sprejeti ali pa, da so nek drugi razred v družbi in zato se rajši tudi držijo bolj zase v krogu tistih, ki jim je poznan, tako kot se pač vsak človek najraje druži s tistimi, kjer je sprejet. Ne? Tako da to, da so neke ločnice, pomeni, da je nekaj v tem odnosu, kar ni čisto, bi jaz temu rekla.